Spoštovane gospe in gospodje, spoštovane člani in članice stranke Desos, spoštovani gostje, vsem še enkrat iskren pozdrav. Kako čas beži? Nam starejšim se dan, mesec in leto še posebej hitro obrne. Še pred kratkim so naši mali vnuki bili pri nas, danes so to očetje, dobivamo pravnuke. Mnogim novostim že težko sledimo, kot da se je v nekaj letih svet obrnil na glavo. Pa vendar smo tu. V nas je še dovolj pozitivne energije, tudi ustvarjalnosti, predvsem pa izkušen iz let, ko smo še bolj aktivno krojili dogajanja v družbi. Ponosno gledamo v čase nazaj, z veseljem se jih spominjamo. Še posebej svetli so v naših spominih dogodki iz 90-ih let, prizadevanja Slovencev za samostojno državo so še živa. Ponosni smo na takratno enotnost, na plebiscit, pa kasneje na uspešno razglasitev svoje države. Mnogi smo aktivno sodelovali v vojni za Slovenijo in z navdušenjem sprejeli odhod zadnjega vojaka JLA ter tako dočakali popolno svobodo. S samostojnostjo pa so se v družbi pričele spremembe. Prvi koraki k demokratizaciji, strankarskemu opredeljevanju in organiziranju, spreminjanju družbene, naše skupne lastnine, prehod nam mnogim na dokaj neznano pot kapitalizma. Vse to je seveda v Ormožu tudi razgibalo politično in družbeno življenje. Nastale so prve zasnove strank, krajevni občinski odbori. V naši sredini so se ob koncu 91. zbrali prvi demokrati in vse iz vseh takratnih krajevnih skupnosti in vzpostavili osnovo stranke, predhodnico naše današnje demokratične stranke upokojencev. Zavedali so se, da novi čas prinaša nove izzive tudi za starejše. Po svetu je bila evidentna vse težja borba starejših za svoje, tudi eksistenčne pravice ob krutih zakonitostih kapitalizma. Zato je ideja organiziranja stranke starejših upokojencev med ostalimi strankami pohvale vredna in je pomenila pred 25 leti, pa še danes pomeni protiutež vsem, ki bi lahko ob svojih problemih pozabili na nas in na naš socialni ter ekonomski položaj. Še posebej seveda na naše pokojnine. V naši občini je stranka Desus od ustanovitve ves čas bila aktiven soustvarjalec politike in razvoja. Uspešno so stranko vodili v 25 letih. Prvi predsednik, gospod Milan Čurin, od 91 do 2007. Potem gospod Ljubo Lukič od 2007 do 2010. Gospod Ivan Vajda od 2010 do 2014. Nažalost sta odšla od nas. In zadnji dve leti Mirko Novak. Med nami pa so tudi nekateri ustanovni člani naše stranke iz 91. leta. Gospod Otmar Medik, gospod Janez Lah, gospa Pavlina Raušl in tako dalje. Vsa leta od ustanovitve smo imeli svoje člane svetnike v občinskem svetu in to najmanj 2, 3, pa tudi 4, pa tudi podžupanska mesta. Svetniki, kot drugi mnogi člani stranke, so v organih občine vedno podpirali razvojne rešitve in še posebej pridobitve za starejše. Tako smo bili izredno veseli izgradnje centra starejših občanov in tudi sedaj z zadovoljstvom spremljamo obnovo Grošljeve vile za potrebe nas starejših. Aktivni smo bili v času pridobivanja te zgradbe iz lastništva stanovanjskega sklada SPIS skupaj z občino. SPIS je zgradbo 91. leta dobil brezplačno, občina pa jo je morala pred leti drago odkupiti. Skupaj z Medobčinsko zvezo društev upokojencev Ormož in občino
smo pa s stanovenjskim skladom SPIS dosegli dogovor in ta je pred leti zgradil obsen varovanih stanovanj v Ormožu. Podpirali smo tudi vse druge pomembne pridobitve v občini. Gimnazijo, obvoznico, komunalne, ekološke rešitve, izredno velik projekt vodooskrbe pred leti, namakalne sisteme in tako naprej. Zaprtje tovarne sladkorja pa je med nami vsemi v občini pustilo veliko rano. Toda občina in naši takratni poslanci na to na žalost niso imeli vpliva. V zadnjih letih smo se aktivno vključili v razreševanje problema v zdravstvu, okrog urgence. Ta sedaj ostaja nespremenjena in upamo, da z zdravstveno reformo in dograditvijo našega zdravstvenega doma ne bo zmanjševanja obsega in kvalitete zdravstvenih storitev. Prav tako smo se primerno angažirali v podpisovanju peticije za nadaljevanje izgradnje hitre ceste do Ptuja in navezave na avtocesto. Tu je pomagal tudi poslanec gospod Jurša. Sedaj je obljuba, da se gradnja prične naslednje leto. Komunikacijska odrezanost občine v veliki meri vpliva na manjša investicijska vlaganja in na naš razvoj. Zelo nas skrbijo demografski trendi v občini. Mladi nam na žalost odhajajo. Kljub temu, da veliko štipendiramo, po končanem šolanju ni delovnih mest zanje. Manj razvitost nas spremlja že desetletja. Spodbud države in konkretnih pomoči je premalo. Spoštovani, v občinski organizaciji DESUS si ves čas prizadevamo držati stik z našimi člani. Vsaj 2-3krat na leto na različne načine članstvo informiramo o stanju v občini in v stranki. V nekaterih krajevnih odborih je teh informiran več, celo mesečno. Krajevni odbori so organizirani v vseh krajevnih skupnostih. V tekočem letu nam je uspelo pridobiti tudi precej novih članov, še posebej v krajevni organizaciji Podgorci in krajevni organizaciji Miklavž pri Ormožu. Hvala lepa predsednikoma. Pridobivanje novih članov je seveda stalna naloga. Saj na žalost odhodi iz stranke so neminovni. Trenutno imamo 132 članov. To je seveda premalo z ozirom na število upokojencev. Moram pa povedati, da z Medobčinsko zvezo Društva upokojencev Ormož dobro sodelujemo. Korektno pa je tudi sodelovanje z vsemi strankami v občini, še posebej v občinskem svetu. Prepričani namreč smo, da trdo strankarstvo brez dialoga in argumentov lahko na lokalni ravni le škoduje razvoju. Da je naše delo v občini prepoznavno, kažejo tudi rezultati na volitvah. V dveh zadnjih za parlament je naša kandidatka prejela veliko podporo, vendar naš prijatelj gospod Jurša dobi vedno en glas več. Tudi za občinski svet smo dobili veliko glasov. Imamo 4 svetnike. Tvorno, korektno sodelujemo v koaliciji in posebej moramo poudariti, da je zelo dobro sodelovanje tudi z našim županom. Še posebej se to odraža pri zagotavljanju sredstev za starejše in za vse druge socialne transferje. Tudi proračuna za leto 17 in 18, ki bosta verjamem danes popoldne na seji občinskega sveta sprejeta, sta razvojno in socialno naravnana. Naj omenim samo eno postavko. Za sofinansiranje oskrbe v domovih nas starejših je v proračunu za vsako leto naprej predvidenih skoraj 500 tisoč evrov. Spoštovani, in sedaj še majhen pogled proti Ljubljani in našemu vodstvu stranke. Moram reči, da uživate našo podporo. Spremljamo vaše delo. Še posebej na dohodkovno področje starejših in upokojencev smo pozorni. Ocenjujemo, da je vaše delo v vladi in v parlamentu korektno. Saj smo včasih tudi kritični do kake vaše podpore, kake odločitve. Vendar pa vedno tudi ne vemo vsega, zakaj ste se tako odločili. Ob okrevanju gospodarstva
in pozitivni rasti pričakujemo uskladitve pokojnin tudi v naprej in počasi tudi regres za vse upokojence. Mnogi z najnižjimi pokojninami naši člani res težko živijo. Zato bi morali skupaj z DUS razmišljati tudi o kakih enkratnih dodatnih pomočeh. Na kongresu, kot je bilo rečeno že pred kratkim, moramo še bolj strniti vrste, osvežiti program in poglobiti medgeneracijsko sodelovanje. Gospod predsednik, imaš našo podporo za vodenje stranke tudi v prihodnje. V občini našo stranko in člane čaka odgovorno delo v občinskem svetu, v krajevnih skupnostih, v svojem okolju, v sosedstvu. Veliko je nalog, ki jih moramo še postoriti. Še naprej bomo dajali pobude, predloge, tvorno, argumentirano sodelovali v razpravah in odgovorno pri skupnih odločitvah. Pridobiti moramo še več novih članov. Intenzivirati moramo priprave na parlamentarne in lokalne volitve in predlagati čim boljše člane. Imamo izkušnje, preudarnost, strpnost in pripravljenost na sodelovanje. Za dobrobit ljudi v občini smo se člani stranke pripravljeni še naprej angažirati. Spoštovani, veliko se je zgodilo v 25 letih. Na kako zadevo sem prav gotovo pozabil, ne za nalahč. Nekaj pa mora ostati zapovedati tudi ob naslednjih okroglih obletnicah. Saj stranka, verjamem, bo živela tudi naprej. In predno končam, se moram iskreno zahvaliti ustanovnim članom naše stranke, vsem, ki ste v 25 letih bili v občinskem odboru, svetniki v občinskem svetu, pa vsem nekdanjim in sedanjim predsednikom krajevnih odborov, posebej pa vodstvo stranke, seveda tudi v naši Ljubljani, za korektno sodelovanje in pomoč. Zahvala gre tudi pokrajinskemu odboru DESOS, kjer smo vsa leta dobivali spodbude, pa tudi potrebno pomoč in dobro sodelovali. Zahvalo seveda izražam tudi medijem, ki so korektno spremljali našo delo skozi desetletja. Spoštovani, vsem vam želim lepo mirno praznovanje Božiča in vse dobro, predvsem zdravja, pa dobre volje čim več v novem letu. Hvala lepa.